Pozdravljeni, dobrodošli pri Porsche Interauto. Trenutno se nahajam pri najbolj priljubljenem vozilu v Evropi, novemu Golfu, že 8. generacije. Priljubljen model je doživel popolno preobrazbo tako zunaj kot znotraj. Novi Golf 8 je od predhodnika bistveno bolj dinamične oblike. Dodano vrednost predstavljajo matrični IQ Light žarometi, novi paketi opreme, izpopolnjena varnost in najnovejši motorji. Novi Golf 8 je postal v celoti digitalen. Dobil je povsem novo digitalno armaturno ploščo, izredno dovršene ergonomske sedeže, veliko pa je serijskih tudi asistenčnih sistemov, med katerimi izstopa Travel Assist, ki vozniku omogoča polavtonomno vožnjo. Navdušila vas bo nova paleta motorjev. Izstopa bencinski 1.5 ETSI motor z blago hibridno tehniko. Vsi motori so izboljšani, imajo več moči in nižjo porabo. Naštel sem dovolj razlogov, da obiščete poslovalnice Porsche Interauta ter novega Golfa 8 preizkusite na testni vožnji.